Moram priznati, da stanovati v gradu, to ni prijetna zadeva. Ne? Ne, mrzlo, vlažno, tukaj na sred morja, piha pa vsod. Ne? Tako, moja tolažba je, da grada pa ne bi imel. Danilo Antoni je zamejski Slovenec iz Devina. Aktiven je v lokalni skupnosti, dolgo leta pa kot arhitekt sodeluje tudi s plemiško družino Turn und Taxis, ki je od 17. stoletja naprej lastnica grajskega kompleksa. Grad je tako rekoč neka velikanska zgradba narejena na tem pomolu, apnenčastem, ne, 70 metrov nad morjem, nastal je okoli neke rimske utrdbe. Najprej so lastniki stanovali na starem gradu, ki ga vidimo tukaj nasproti. Grad ima, je velik, ne, je bil obnovljen sicer v celoti po prvi svetovni vojni, ker so ga iz tistega rta tam daleč zbombardirali, ne, in zrušili. In ima 100 sob, ne, 100 prostorov, tako da je še kar velik. Princ je pripravil na svojo roko neke omare steklene, kjer je dal not svoje spominke, ne, in to naj bi bil tale muzej. Arhitekt Antoni nas popelje v notranjost grajskega kompleksa, ki stoji na pečini tik ob morju. Povejte, gospod Antoni, zdaj smo na dvorišču, ne? Ja, tukaj smo na dvorišču. To dvorišče je v bistvu rezultat velikokrat obnovljenega gradu. Ne? Na primer, po prvi svetovni vojni to je bilo vse zrušeno, ne? Tako rekoč je bilo vse na tleh, sami kupi kamna. In potem princ sam, ne, stari princ, je to vse skupaj obnovil. Malo se je organiziral, tako da je naredil eno pravo poroko, da je dobil kisik, kako se temu reče. In to, kar gledamo tukaj odpredaj, to pa je stolp, ne, pravimo morinski stolp, ker je na osnovi rimskih temeljev narejen. Ne, ta je bil zbombardiran in ko smo obnavljali, veliko krat smo ga že obnavljali, čistili pa tole, ampak vse te bombne napade smo pustili kot znak gor. Ne? To je bila želja tudi princa. Ne? Tukaj sem vodil dela kot arhitekt. Ne? Malo polemično sem to zdaj rekel. To je v bistvu družinski projekt. Princ, torej. Princ, ja. In tako da tudi tja se nisem utaknil. To je princ Dimitrij zdaj, ne? Zdaj je princ Dimitrij, takrat je vse to delal princ Karlo, njegov oče, ki se je zdaj preselil na Portugalsko, tam neko palačo si obnovil in se tja preselil in tukaj zdaj pa ureja vse princ Dimitrij, on in žena, mislim, družina. Privlačnost devinskega gradu je prepričala tudi številne umetnike. Tam so med drugim bivali pianist Franz Liszt, skladatelj Johann Strauss, pisatelj Mark Twain in seveda pesnik Rainer Maria Rilke. Povejte mi, kje pa je živel Rilke? V nekem zelo, zelo pihavčem predmišljenju. Rilke je živel prav na tistem vogalu, aha, kjer potem so spremenili takoj po njem, po prvi svetovni vojni so to spremenili v kuhinjo. Tukaj notle, se gremo sem. Okay. Je on tam živel, v bistvu to je en vogal, ki je najbolj na burjo, najbolj na vzhod. Ne? In je pa res, da, in to si to vedno princ tudi pove, ne, da je zelo, zelo sovražil burjo, ampak je bil na najbolj vetrni sobi. So mu dali najbolj vetrno sobo. Potem, kako se je to razvilo, ne vemo, se je pač razvilo v devinske elegije. Kdo, če bi kričal, bi me pa slišal med trumami angelov? Recimo, da bi me eden od njih kar na lepem objel. Skoprnel bi ob njem, ki biva močneje, kajti lepota je le strahotnega ravno še znosni začetek in občudujemo jo, ker se ji sploh ne zdi vredno. Ja, to je tista princesa, ki je bila najbolj povezana z Rilkejem. Ja. Tako. V vseh smislih, ampak v glavnem so si tudi pisma pisali, ne, ne samo drugo. O, in noč, ko veter, vesolja poln, nam grebe obraz, le komu
zaželena ne bi ostala z rahlimi razočarani in tesnobno postavljena pred samotno srce. Je zaljubljencem lažja? Ah, le zakrivajo si drug z drugim svojo usodo. Slišali smo dva odlomka iz prve devinske elegije pesnika Rainerja Marije Rilkeja, ki je med oktobrom 1911 in majem 1912 živel na gradu in se spoprijemal z ustvarjalno in življenjsko krizo. Arhitekt Danilo Antoni je z gradom povezan že od otroštva. Kakšnih strahov v gradu kot otrok? Ja, to bili... obstaja še danes, ne, vam bom pokazal, lahko probava. Ne. Okay, premahneva neko sliko. Aha. Nobemu ne bova povedala. Ne. Okay. Gor. V bistvu tale strah se, ima to navado, da se heca iz trenutnega prebivalca. Ne? In veliko krat se je zgodilo, da tudi nek devinčan je tole preizkusil kao, ne? Da je spal tukaj kot varnostnik in potem se je zgodilo, da je kar naenkrat, ko je prišel v sobo, našel premaknjene slike, ne? Nagnjene malo drugače. Premaknjene. Nekdo se je pohecal po mojem, ampak to je to, ta vogal, kjer se dogajajo te zadeve, pa tudi drugje, ne? Poleg ropotanja, pa seveda premikanja, pa tako da spati sam v gradu ni dobro. Delali ste kot vrtnar, ne? Kot otrok. Kot otrok, ko sem končal osnovno šolo in to je krasno, zaradi tega, ker dobro, malo smo mogli delati, ampak jaz kot otrok, moja naloga je bila tole, da sem priskrbel malco vrtnarjem, ne? To pomeni flašo litra in panin mortadele, ne, to sem priskrbel v trgovini, ko sem to nehal, potem smo, to mi ostalo v spominu, ali pobirali iz travce angleške, take, to je vrt, je bil malo drgačka, zdaj je malo zapuščen, en del, ne, ampak takrat je bilo vse obravnavano, smo puljali neko detelco smo vam porivali, ker je točno prišla iz Amerike, ne, takrat smo doživljali prvič, da prihaja nekaj tujega in smo to ročno pobirali z korenino, je on sam princ kontroliral, da je prišlo vse ven, ali pa smo igrali moro, ne? Skriti v kakšnem grmovju. Pa zabava so se znali verjetno, ne, gospoda? Ja, seveda. Oni so imeli, en del gradu je bil samo za goste. Ne, te sobe tukaj, to je bilo njihovo, ozgore so bile sobe za goste, tali del ozgore pa je bil tudi njihov, te dve nadstropje. Ne? In še vedno tukaj stanuje, ko pride. Ne? Gospod Antoni, v šeni sobi sva in tukaj v parketu so neki ostanki. Ožgani. Ja, ožgani. To niste prenovili, ali kako? Ne, tega nismo prenovili zaradi tega, ker je hotel tak lasnik, ne, princ Karlo, da to apsolutno ostane, ker to so znaki ožganega parketa, kjer so angleški oficirji pač ob njihovi pečici, še ko so pokadili njihove cigare, zmetali na tla, stopili in ugasnili kar na parketu. To je bil znak nespoštovanja do gradu, ne, nespoštovanja do naših krajev, ne, neke zavojevalske navade. To se pač zgodi in to je dobro, da se ve. Da, kakšenkrat si lahko zmagovalec, ampak si lahko tudi spoštljiv. Ne? V gradskem kompleksu med ribniki in parki je tudi podzemni bunker, ki je vklesan v pečino ob gradu. Bunker vključuje večjo dvorano, kjer je razstavljenih nekaj starih predmetov. Ta bunker je nastal v obdobju druge svetovne vojne, ko so bili tukaj noter Nemci, nacisti, in v bistvu so imeli v tem gradu šolo za proti partizanske oficirje. In tako rekoč, tukaj je bila šola, kako se na zelo grob način uničuje te zadeve. Dol in so imeli bunker in seveda v tej šoli so sodelovali razni, tudi domačini. A 1943? Ja. In žalostna zgodba tega, da tile domačini potem, ko se je vojna končala, sodelovali v drugih vojnah. Koreja, Vietnam. Izlet v Devin torej predstavlja tudi pravo zgodovinsko dogodivščino.
Lokacija gradu je bila strateško pomembna, saj je tukaj potekala meja med Habsburžani in Benetkami. Z gradu so lahko nadzorovali prihode ladij v Tržaški zaliv in izvajali carino. Zaradi povezovanja z ostalimi plemiškimi družinami naj bi v Devinu kot prvi na svetu organizirali poštno službo. Lahko malce pogledava skozi okno? Ja, seveda. Pa te pečine legendarne. Oh ja, najlepši kos pa naše obale je pa stari Devinski grad. Ne? Jaz vedno rečem, da to je najboljši del tudi Sredozemlja, da je boljše kot ta Ormina tam. Ne? To smo mi vedno doživljali, Devinčani, tale stari Devinski grad. Ne? Absolutno. Kje se pa grajska gospoda kopala oziroma kje so imeli zabave? Grajska gospoda se je kopala tam spode, kjer vidite tisto hiško. Okay. Tam čez pa vidite tisto mokrišče. Ne? V mokrišču, se opravičujem, so gojili riž. Ja, recimo riž so gojili tam, kjer je, vidite, tisto tovarno, to je papirnica. Ne? Tam je bilo gojišče riža. Ne? A vidite, tam se pa tudi so se začeli tile požari. A vidite, cirku, Štivansko, zadej tisto črna zadeva. Tisto je šlo gor, tam vidite tisto vse, kaj zdaj se vidi črno-rumeno, ne? Tisto je vse gorel. Ne? In potem je šlo dol, tam spodaj, so jamle in potem tam zadi se ne vidi več, malo se še vidi, je pa začelo spet gor goret proti Brestovici. Torej iz tega gradu je bilo katastrofalno. Takrat nisem prišel sem gledat, ker mazohizem bilo to. Ne? Tukaj so pa letela letala v morje pa pobirala. Aha, v tem zalivu, ja, Kanade. Tukaj med temi nasadi in tem. Ne? Tako da je bilo prepovedano malo premikanje s kajaki ali pa plavanje, je bi tudi rekel. Ne, bilo ravno dobro. Ne? Ne. Tam čez pa vidite, tam je Gradež, tam čez, ne? Kjer se vidi tisti oblak z dežjem, ne? Tam je prav Gradež. Razgled iz gradu in celotnega klifa ob obali, kjer vodi Rilkejeva pot, poimenovana po pesniškem gostu gradu izpred dobrega stoletja, kar kličejo Kelegijam. Še posebej morda jeseni, ki je pred nami, ko pot ozaljšajo tudi čudovite barve ruja, ki skupaj z mešanico vonjav krasa in morja, ter seveda z razgledi na Tržaški zaliv in brezmejne morske širjave, zbudijo zanimive občutke. Človek lahko morda takrat tudi lažje razume velikega pesnika Rilkeja. Asociacija na Devin je takole. Devin je pri morju, ne? Men je zelo všeč, sem tekač. Ne? Mi je že všeč iz Devina štartat, grem na hrib, iz hriba pogledam na slovenski grel Krasa in potem se vrnem dol na Sesljan in grem po Rilkejevi poti nazaj v Devin. To prvi, najboljše od Devina je doživeti prav tole, ne? Da doživim Alpe, Kras, morje in seveda, ne vem, tudi moj dom, ne? Za obiskovalce je pa super, da prideš in da doživiš prav tole. In morje, in Kras, in tudi to kulturo, veste, to pa res ne. Tukaj imamo nek kamen, ki označuje, da smo Slovenci se ukvarjali z slovenščino tukaj že stoletja, ne? Tudi v gradu, tako da je krasno. Se imamo krasno.